Dobro jutro, dober dan, danes je 9. november in ne boste verjeli, kdo je z nami danes. Z nami je tudi Urška! Zakaj pa je ona tukaj? To pa zato, ker danes dela od doma, šele ob 2:00 pa službo. In Urška ala se sem, skriva. Ali sem povedal, da sem pa... Ja. Ja. Grozno. Seveda, zdaj bom povedal, kaj se je zgodilo in zakaj bo vlog objavljen že čez pol ure in ne šele čez kake 3 ure. To pa zato, ker bi danes načeloma lahko spali. Ampak, kolikor A1 enkrat dela, enkrat ne, pa njihovi delavci delajo že pred 8 in brez slabe vesti pokličejo, te zbudijo, rečejo, da bojo čez 5 minut pr tep, čeprav ti sploh ni seveda, da bojo oni prišli ali pa karkol. Bo se pa mogoče rešila težava z internetom, ampak kakor vse kaže, verjetno ne, ker imamo slabo lokacijo za ultranet. No in potem je ta gospodič prišel do nas in ugotovil, da se nič ne da narediti. Ampak bo še enkrat prišel, pa ni povedal kdaj. Ni povedal kdaj, bo on že poklical, da je prišel. Ja, če pa zdaj bi 7:30. Ampak on to pokliče tako, kdaj je klical? Ja, 7:30, meni je bilo nič jasno, jaz sem sam, ne vem, ugasnil telefon, pa me Urška povedala, da meni kliče. Tako da A1, yes! Če ima kdo kakšne predloge, kje je poceni in dober internet, poceni je tam 20 evrov, dober internet je tam 300 MB na sekundo, pa upload dajmo 100, da bojo videi letel gor. Ne pa, da imamo recimo tudi povedal bi za včeraj, ko ste gledali kuhanje, karbonare, težave so bile, da A1 je tako super internet, da jaz nisem mogel iz telefona naložiti na drive video, ki je imel pač par gigabajtov in pol nisem imel 2 kadrov kuhanja, pa sem si rekel, ma, kam onda v enega. Pol brez veze in smo šli kar naprej, tako da ne samo, da jaz trpim zaradi tega, tudi vi gledalci trpite, tako da vsi, da pišete mail, res hvala A1, lp, recimo, to se lahko naredi. Drugač pa danes je v planu, nič, je danes v planu, mogoče bomo šli gledat smrekce, ne? Mogoče gremo gledat smrekce, pa fitness je v planu in to že zdajle. Ne še zdaj, juhu. Ni še zdaj v planu fitness, drugač pa zdajle bomo kazali sobo, vi pa nam boste pomagali, kje bi lahko bila smrekca. Ok. Torej, tam se skriva Urška, tam smrekce ne bo. Zdaj, tukaj bi bila ena opcija, da je premaknalo to v marco, ampak tega verjetno ne bomo naredili. Druga opcija je bila tukaj pred balkonom, ker je itak zdaj ima razlo in ne bova nič na balkon hodila. A je tako? Ja. Je tako, Urška se skriva. Pa je pa še ena opcija, tle, pa da bi zaprl vrata, pa bi tle okol hodil v kuhno in ne bi hodil čez ta vrata v kuhno. Tako da, pišite spodaj v komentar, verjetno vaših mnenj sploh ne bomo upoštevali, ampak boste se pa mogoče počutili, če boste napisali tam pri balkonu, kada smo vas upoštevali. Lahko pa pišete predloge, kje so lepe smrekce, Mija greva danes v... Merkur. V Merkur. Pa lesnina ima tudi, veš. Lesnina ima tudi, veš. Tako da, kaj pa pomeni dobra smrekca? Dobra smrekca pomeni, da je... Da je večja od mene. Večja od mene, 220. Pa po cen, tam recimo 30 evrov. Realno gledam, če bi najdemo za manj kot 140. Če najdemo za manj kot 140, prav Urška. Meanwhile. Marija, to pa so težave od korošcev, ki ne razumejo, da lahko tako vejco, pa tako, če hitro govoriš, oni se čist zmedejo, oni tako, prosim. Kurta dota, kak to govoriš? Da so ne govoriš prav. Nima veze, kot da nekjer korošec gleda. Ja, jaz. Ja, pa še sploh ne na YouTube, vse smo včeraj videli, ker sploh ni komentirala, a ne? Sploh ni bila v giveawayu, ampak je danes vsem zjutri hotla zajtrk. Vsem je hotla danes zjutri zajtrk, prvo ni komentirala. Ni komentirala, pa rabim še zajtrke delati, ampak dober. To je pa to. Zdaj gremo, čakamo, da bomo šli v fitness, pol pa imamo trening in to je to, smrekce. Lep pozdrav! Bye. Zdaj smo končali s treningom, Urška je končala službo, ker se je veliko naučila v NUK-u. Za ure, kar ne veste, je NUK nacionalna univerzitetna knjižnica. Nekaj pa le vem. In tam se je naučila nepomembne stvari. Zdaj pa gremo v Merkur, kjer si bomo pogledali naše božične smrekce. To je tudi, kako mi je bravo.
to, evo. Pa da je fuj. Da te... Ja, res, pravi gost. Pravi gost. Urška. Zbrali smo našo smreko, konj za dva in Merkur. Ne še, zdaj prosa, da naj Merkur sponzorira. Je pa ta lepotica velika 210 cm. Ok, primerjalka, ti ste izraven. Primerjalko domen, ti ste izraven. Alison je ime. Alison. Hello. Ko prašla? Najne. Mislim, bova. Bova. Dajte ti miške. Ampak sprek se niso še vzela. Ja, sprek se še ne. Mogoče. Hello. Po glavnem, rekel smo, da ne bomo kupali sprekce, ampak pol so do najo prestopili prodajalce v Merkurju, ki so videli, da mi je snela in so rekli, o, a si ti slučajno slavni youtuber Domen? In so rekli pač, na, tle za en smrekco, pa to kar filali so najo z okraski. Različnimi okraski. Ja, nije, samo tako ne sej dovolj, dost. Oni so dajali. Kaj naj zdaj? Tako da pa zdaj mava to, kar mava. Sva pa kupila ona dva okraska, ko sva rekla že prej. Ja, ono sva vzela, sam sva mi rekel, da nas. So rekla v redu. Ja, so rekla, ja. Nisva mogla zdaj posneti tega, ker sva ven nesla, ker so najo toliko nafilali, da enostavno polne roke sva oba imela. Bova pa zdaj, ko prijeva domov, postavila kamero lepo in malo razložila, kaj sva dobila. Hkrati bomo pa danes tudi postavili našo smrekco. In čeprav smo vas prej spraševali, kam naj damo smrekco, bomo zdaj mi sami odločili v istmu videu, ko smo vas že spraševali, kam naj damo. Tako da, žal, nimate nič besede pri tej odločitvi. Vi pa tudi povejo, poletni hodil si, da gremo ven in mi smo šli. Mogoče ne glih v naravo, ampak smo šli pa med to. Druga narava za... Za Urško, ki ljubi neko po vas. Kako si zmišljuješ? Kdo gre v Zaro? Kdo gre ven brez pulovarja, zato da lahko reče, da je mogo kupiti pulovar? To se je zgodil enkrat, pozeblo me je. A ne boljš, da si grem kupiti pulovar, ko pa da to, da zbolim? Mislim, ne sem, da je boljš, jaz mislim, da je to nujna stvar, ki jo moraš prijeti. Zdaj pa gremo domov. Dobar dan nazaj, zdaj smo doma, vmes smo šli še jest. Zdaj pa bomo pokazali, kaj smo dobili. Tako da Urška predstavi nam okraške. Ok, malo rdeče, kate so domov všeč. Te so meni všeč, imamo zelene, imamo velike mehne. Pol imamo simet. Potem imamo sladkorne palčke, niso za pojest, to predvsem govorim zaradi Domena. Dve. Tudi lezike. Lezike, tudi niso za pojest, to govorim zaradi Urške. Ok, potem imamo to. Pekjot, random. To bi lahko tudi samo delalo, veš? Ja, lej. Pa imamo pa dve te miški. To so jaz in Domen. Tako, in jaz sem ta. Ja, kar ta, jaz sem potem pa rekel, jaz hočem tudi to. A to sem jaz. Tako, mala in debela. Še so nevičeš. Pomalo, pa še to. Dobre, lepo. Začnemo še stavno del? Ja, tri, štiri, staj. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every in stay small. Hi. Okrasili jelko. No, pa da vidimo. No, ja. To je lizika. Ona zdaj probam. To je tudi lizika. Kako bi ocenila smrekca? Lepa je. Lepa? A mi da škefali? Ne. Manj se tudi zvedo, ne. Stoji pa takole tam
pred vrati od kuhne, tako da tukaj bo še naprej stojalo. Zdaj smo odločili, da bo smreka tle, je pa skor do stropa. To je pa to za danes. Spet se pa vidimo jutri. Bye bye. Goodbye.